Naslednja faza, naslednji korak je ta, da prvi in tretji udarec pustimo na tomu, oziroma ga zaigramo na tom, vse ostale pa na sneru. Tako zveni tole, s tem, da na začetku sem igral dva udarca, se pravi na tom prvega in tretjega, na to pa na zadnji dobi sem, ko so štiri šestnajstinke na sneru, zaigral prvi udarec na tom. Se pravi, to lahko zaigrate ali brez udarca na tom, vse štiri udarce na sner, ali se pravi, prvi udarec na tom, pa potem tri udarce na sner. Pa da še v hitrejšem tempu to demonstriram. To je bila demonstracija v hitrejšem tempu, s tem, da sem na koncu, če ste videli, dodal ne na prvi, tretji udarec desno na tom, ampak sem obrnil, kakor sem v prejšnjem primeru pokazal, se pravi vsak drugi udarec na tom. S tem, da zadnja faza, lahko pa igrate tako, da vse te tri variante, ki sem vam jih pokazal, vse te tri korake, se pravi skupaj pomešate in med seboj igrate v ritmu. Se pravi, en korak je bil to, da desna roka igra vse udarce na tome, potem naslednji korak je bil, da vsak drugi in ta tretji korak je bil, da v bistvu igra prvega pa tretjega. Pa da vse skupaj tole premešam.